Martina Plohl, plesna pedagoginja, trenerka in nekdanja aktivna tekmovalka, je po izdaji priročnika za plesalce napisala novo knjigo z naslovom Ples v trip življenja. Več o knjigi, ki je namenjena širšemu bralstvu, ter ne samo tistim, ki se aktivno ukvarjajo s plesom, je minulo soboto predstavila v svojem plesnem studiu Plohl v Slovenski Bistrici. V bistvu je bil povod, ko je že na predstavitvi prve knjige, mojega prvenca, prvega avtorskega dela, namenjenega predvsem tekmovalnim športnim plesalcem in pa trenerjem, je prišel eden od gostov na idejo, da bi mogoče druga knjiga bila posvečena vsem. Torej širši populaciji, širši množici ljudi, različnih starosti, tudi tistim, ki se s plesom še morda niso srečali ali pa ne vejo tako zelo veliko o plesu. Tako da iz tega je nastala ideja in iz ideje se je potem rodila knjiga in danes jo lahko s ponosom že držim v rokah. Kaj je bilo glavno sporočilo vaše knjige pač nekemu splošnemu bralcu? Glavno sporočilo je, da v bistvu jaz ples v knjigi povezujem z življenjem in primerjam v bistvu življenje, vsakdanje življenje vsakega človeka primerjam z plesom. V bistvu je ples povsod, je v nas, torej v našem telesu, bitje srca, pretakanje krvi po žilah, potem ples zaznamo, ko se ozremo v okolici, v naravi, plešejo naše misli, pleše tudi naše valovanje oziroma naše življenje, ko imamo vzpone in padce. In v bistvu jaz želim bralca nagovoriti v tej smeri, da je ples povsod okrog nas, moramo se samo ozreti in pogledati tudi z srcem in dušo. Torej, v vašem studiu sodelujejo ne tekmovalci in tekmovalci, ne? Kako bi v bistvu vi razložili vašo vizijo za plesni studio, kakšen je bil na začetku in še imate mogoče kako vizijo za prihodnost? Absolutno, vizij ne zmanjka, idej ne zmanjka. Sem tudi tak tip človeka, ko zmeraj v bistvu iščem ene nove izzive, novo motivacijo, nove načine. Poskušam iti v bistvu s korakom naprej. In ja, začela sem, preden sem ustvarila ta plesni studio v Slovenski Bistrici, sem poučevala predvsem tekmovalne plesalce, zdaj pa seveda veliko je povpraševanja po takšnem hobi, gibanju, plesu, druženju in s tem je tudi prerasla ideja, da sem odprla v bistvu takšne skupine za hobi plesalce oziroma ljubitelje plesa, ki pa niso pravi tekmovalci, ampak hodijo po napornih delavnikih se sprostiti, družiti, poveseliti ob glasbi in plesu in tudi kaj novega naučiti.